V tem videu si bomo pogledali, kaj je relacija delivosti. No, za začetek, pa poglejmo tole. Naravno število m je delitelj. Smo povedali, kaj je delitelj v prejšnjem videu. Naravnega števila n, če obstaja naravno število k, da velja tole. Daimo povedati, oziroma zapisati, ne, kaj je n najprej. n je deljenec. To je neka vrednost, ki jo mi delimo. Recimo, da je to 16. Potem K, to bo naš kvocient. M je pa delitelj. In pravi, mi hočemo ugotoviti. Ali je 16, oziroma če lahko 16 delimo, recimo, črkšno štiri. To pomeni, da zdaj mora obstajati neko kvocient, ne? se pravi, tukaj le mora obstajati neka, ki bo rešila, da ne bo rekel tole enačbo. Se pravi, vemo, da ta kvocient je 4, ker 4 krat 4 je enako 16. No, in lahko najdemo primere, ko pa ne moremo ugotoviti, kakšen je ta kvocient. Če bi jaz zapisal 11, deljeno s 5. To nikakor ne moram zapisati v taki obliki, se pravi, kako bi lahko zapisal 11 je enako, potem pa tukaj le 5 in zdaj s čim bi mogel množiti 5, da bi dobil 11. Ja, sigurno to ne bo neko naravno število. Ne, ker pozora, zelo pomembno je. Vse dobimo naravno število. Ne? To so pa številke, s katerimi števimo, oziroma to so pozitivna cela števila. Sicer bi tole bilo rešljivo um, z racionalnim številom, ampak zdaj tega še ne moremo rešiti. Oziroma, ko se pogovarjamo o naravnih številih, tole ni mogoče. No in relacija delljivosti nastopa v. Primerih, ko mi to lahko naredimo. In damo si pogledati, kako jo zapišemo. Relacijo delivosti zapišemo tako: m, potem pa je ena črtica, znak, in to pomeni, ne, da m deli znak, če in samo če, a ne, to je tale znak, oziroma ta dvojna puščica, če je n enako, k. Pravi, da je tožnik. Relacija delivosti je odnos med tema dvema vrednotama, ali pač med deljencem in deliteljem. In nastopa takrat, ne? ko m deli n, če in samo če, ne? obstaja nek tale kazalec. Ne? Pravi, da mi lahko zapišemo, da je n enako k krat m. Se prav, relacija delivosti je tale povezava med m in n, v kateri more potem obstajati nek kvocient, da velja tole. Videli smo, v tem le primeru nismo mogli tega zapisati, oziroma vsaj ne obstaja neko naravno število.